Über? Ja. Toi, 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 toi. Ja. Čau, folk. Evo, to je naš prvi vlog. Kot vidite, smo se odpravili na Pragersko, ker bomo dve noči in dva dneva lovili na jezero Bana. Jezero Bana in Gaj sta največji jezeri na Pragerskem in predstavljate pribavljišče za res lepe primerke krapov, somov, amurjev, ščuk in smučev. Tokrat smo se osredotočili, da bomo lovili na severni strani jezera, ki ponuja izredno lepe gozdne pozicije. Ja, to je bila naša lokacija, poleg naše pa sta še na desni in levi strani dve. Ciljno smo se osredotočili iti na krapa, ker smo si želeli vsi podreti svoj personal best, ki je tam okoli 13 kg. Sicer pa mičkano v zadju jezera so to jezera, ki so nastala iz starih glinokopov, ki jih je pa skozi čas zalila voda. A bo? Bo. Povejmo malo, kje smo. Ja. Prišli smo na Štajersk, hoteli smo pa na Primorska. Ne? V bistvu res. Smo iz Točno tako, kot je Matija rekel, najprej bil v bistvu plan, da gremo na jezero Mola, ki se nahaja v bližini Ilirske Bistrice, ampak smo še isti dan pogledali ribiške karte in so bile nažalost že vse pokupljene. Zdaj, takrat je mičkam padala, smo hoteli dati vse stvari čim prej na suho, tako da smo najprej postavili šotore. Tist dan smo začeli z nočnim ribolovom, kar pomeni, da lahko začneš ribariti šele okoli 8 ali ko pade mrak. Tako da plan je bil tak, da najprej nafutramo lokacije, kjer smo kasneje tudi začeli loviti. Samček? Ja, lušten. Ne bi si mislil v... Obala. V Bani so somi. Dobro jutro. Ivica. Ja. Dobro jutro, Ivo. Bom raj, Matija, to slepo. Se bom več, lov. Devet kil. Ja, pa še malo odbijemo. Lepa, lepa, lepa. Charlie, to je babič, babica. Babuška. Čak, gremo smo bliži, bomo večje zgleda. Ampak dobar, Charlie, petka. Riba je riba. Riba je riba. Bra. Riba je riba. A je bilo kaj rib? Ja, jaz sem jih dobil, zavajal pa ne vem. A se ti spomniš, da me ti je kakšno ribo dobil? Kdaj je dobil kaj riba? Ne. Ti si dobil riba? A to takrat, ko si spal mogoče? Beš. Za vse tiste, ki ste pa radi bolj na komod ali imate pa več opreme sabo, se pa lahko na južni strani pride tudi z avtom do jezera in se v Easy ljubi več ni. Evo ga, drugi lepotec. Koliko je lepe. Batina. Svaka čast je. Res so debeli. Situacija je taka, pol ribolova je bilo za nami, sledil je sam še en nočni ribolov z rezultatom Ivo ima enega soma, enega krapa, Matija enega krapa, 9-kilskega. Jaz sem postavil na uni babici, ki ni imela niti pol kilograma. V glavnem, zamenil sem taktiko, spremenil lokacijo, lovil sem na halibuta pa na črva in zgleda se je to kar dobro. Prijetno presenečenje sredi noči, ne, Charlie? Koliko je ura, Ivo? 4? Ura je 4. Celo jezero spi. Imate bom svetu, tako je. Bravo. Bravo, šef. Zmanjka ličeri, ki so kurla, veš. Kaj je, ima malo pokazni, kaj je dati gor, ali? Evo, in s tem smo tudi zaključili naš dvodnevni ribolov.
preden smo šli pa domov, smo pa naredili še en obhod okoli jezera, da vidimo, če je kariba na površju. In res videli smo enega krapa, ki bi rekel, da je okoli 15 kg, dva murja sta prišla pogledat. Tako da velike ribe so noter, ampak izgleda, da mi nismo imeli sreče. Folk, če ste uživali v tem videu, če imate kakršne koli vprašanje, pustite dol v komentarju, res z veseljem bomo odgovorili. Mi se ga pa vidimo do naslednjič. Čau!